Nocoj v oddaji Tema dneva. S poslancem Slovenske demokratske stranke Tomažem Liscem bomo govorili o problematiki podjetja Slovenski državni gozdovi in o problematiki slovenskega kmetijstva. Na to pa si bomo pogledali še posnetek izjave evropskega poslanca Milana Zvera, ki je komentiral govor predsednice Evropske komisije. Gospod Lisec, prav lepo pozdravljeni v našem studiju. Lepo pozdrav tudi vam. Tako najprej, danes je potekala nujna seja odborov za kmetijstvo in odbora za finance, se pravi skupna seja teh dveh odborov na zahtevo vaše poslanske skupine. Glavna točka debate je bila družba Slovenski državni gozdovi, ki je mnogim že malo šla iz spomina, pa vendarle obstaja in deluje. Pa mogoče najprej vprašanje, zakaj ste se sploh odločili za sklic te seje, kaj je tako narobe? Ja, v preteklosti smo se vsakih nekaj mesecev srečali glede tematike oziroma problematike delovanja podjetja Slovenski državni gozdovi, sedaj pa skoraj dve leti ni bilo nič govora o tem. V tem času pa so v našo poslansko skupino prihajale anonimke, medijske objave, elektronska pošta pravnih in fizičnih oseb, ki so opozarjali, da na določenih segmentih delovanja tega podjetja ni vse tako, kot bi moralo biti, ne tako, kot je v zakonu o gospodarjenju z državnimi gozdovi, niti to, kar je prejšnja oziroma ta vlada sprejela, to pa je, da je sedaj upravljalec podjetja Slovenski državni gozdovi SDH. In to se je nabiralo na določenih segmentih, tatvina lesa iz državnih gozdov, potem selitve ljudi, odpuščanja ljudi znotraj tega podjetja, problematika glede selitve podjetja, kajti govorilo se je, da naj bi se sedež podjetja iz Kočevja celo preselil kam blizu Ljubljane. Potem je bila tukaj še ta zgodba z SDH-jem, kaj so sploh njihovi cilji in strategije. In po dveh letih je bil skrajni čas, da smo se tako člani odbora za kmetijstvo, kot tudi člani odbora za finance malo spoprijateljili s to temo. Zelo sem pa bil vesel današnje razprave vseh poslancev. Zanimivo, samo poslanska skupina Gibanje Svobode je bila čisto tiha danes tekom razprave, ki so odpirali tako stare teme, ki so bile, kot pa tudi aktualne teme. In še najbolj sem vesel, da na koncu so bili vsi naši sklepi, vseh šest sklepov, ki posameznim ministrstvom, ministrstvo za kmetijstvo, ministrstvo za delo, družino in sociale, inšpektoratom, ne nazadnje tudi sami vladi in SDH-ju dajo določene naloge, soglasno sprejeti. In zelo me veseli, da je bil sprejet tudi šesti, zadnji sklep, ki govori, da vseh teh pet sklepov, ki smo jih predhodno obravnavali in tudi glasovali o njih, da čez tri mesece morajo te inštitucije nekaj narediti. Skratka, tema z današnjo sejo ni zamrla, pričakujemo nadaljevanje in pričakujem predvsem konkretno in vsebinsko delo vseh teh inštitucij, od ministrstev pa potem različnih zavodov, da čez tri mesece ugotovimo, kaj narobe bilo, kaj se več ne sme ponoviti. Predvsem pa je bilo danes zanimivo, da sta bila na seji tudi bila predstavnika vodstva podjetja SDH, ki sta obljubila strategijo delovanja na tem področju. Skratka, tudi očitno se nekateri le zavedajo, da kljub temu, da je le 20% slovenskih gozdov v državni lasti, da če se tatvina dogaja, je to problem ne samo za podjetje Slovenski državni gozdovi, ampak verjetno tudi za vse ljudi, ki verjetno se vsi skupaj strinjamo, da tatvine je treba preprečiti. No, pa gospod Lisec, v Sloveniji se že od osamosvojitve naprej praktično pogovarjamo o tatvinah tu in tam, o raznih kaznivih dejanjih. Kakšni so vaši dokazi, konec koncev? Ne? Kakšni dokazi so za ta kazniva dejanja, ki sklepam, da še niso bila preiskovana, pa vendarle pravite, da so se dogajale? Ja, se pravim, najbolj nas je zanimalo, zakaj je prejšnjo poslovodstvo podjetja Slovenski državni gozdovi dalo na sodišče umik zahteve za preiskavo. Na drugi strani pa je eno bivšo poslovodstvo pred tem bivšim, skratko, zelo hitro se menjavajo na tem podjetju, poslovodstvo, mislim, na osmih straneh
dalo vlogo, da se sodni postopki izpeljejo in na teh 8 straneh so imeni, priimki, datumi, količina lesa in vse povezane družbe in združbe, ki so ne samo v enem primeru, ko je šlo za krajo skoraj 450 kubikov lesa, danes smo celo ugotovili, da je približno na leto okoli 60 podobnih, morda malo manjših primerov znotraj tega podjetja, tako da ja, tatvine so se dogajale, kljub temu, da imamo evropsko uredbo, kljub temu, da so predlagatelji takrat zakona pod povestvom gospoda Židana zagotavljali, da sledljivost lesa se bo z tem zakonom in z tem državnim podjetjem izboljšala. Če se morda spomnite, prej je bilo to kot del koncesionarskega sistema, ker so vsi govorili, kako je bil slab. Yeah. Zdaj počitno ugotavljamo, da za nazaj nimamo toliko nečednih poslov speljanih preko državnih gozdov, kot jih imamo v zadnjem času, ko naj bi imeli digitalizirano, sledljivo in podobno. Gospod Lisec, to podjetje, da je vam mogoče samo to temo malo nasloviti, zato ker gledalci morajo vedeti, zakaj je ta zadeva pomembna. Seveda je pomembno, da se preprečuje tudi zlorabe absolutno znotraj državnih podjetij, ampak vseeno, v Sloveniji veliko te debate, da se biomaso vozi ven, da se v Avstriji predeluje recimo v pelete in tako naprej, domačega gospodarstva se ne podpira, da je bila ustanovitev tega podjetja v bistvu neke vrste farsa. Kako vi to komentirate? Je to podjetje lahko, če ne bi prihajalo do vseh teh zlorab, ki ste jih tudi predstavili, je lahko nek doprinos slovenski industriji, recimo lesni industriji? Ja, jaz osebno mislim, da niti najboljši optimisti pripravi tega zakona in tega, kar naj bi se potem zgodilo, niso verili, da bo veliko boljše, kot je bilo prej. In nažalost se ravno za podobnimi sejami ugotavlja, da zadeve niso boljše, kot so bili v prejšnjem modelu. Mi osebno v poslanski skupini SDS trdimo, da je država najslabši lastnik in to se dokazuje, da bi bilo veliko bolj pametno, da bi država te parcele z državnimi gozdovi prodala slovenskemu kmetu, slovenskim gozdarjem, ki bi potem verjetno to vzeli veliko bolj za svoje, kot pa to za svoje vzame država in bi bil sistem verjetno bolj pregleden, kar ti se vemo v Sloveniji, ne? Janez za takoj pogleda, če vse v redu dela, država pa se nekje tukaj zatiska v česa, čeprav vidimo, da je bistvo ona najbolj poklicena s tem zakonom in z tem podjetjem, da se zadeve urejejo. Skratka, v zaključku smo danes opozorili, da se nikakor ne želimo več podobnih sej, da želimo enkrat na leto imeti letno poročilo o tem podjetju in da naj se vzpostavi sistem, da do predvsem tatvin ne bi prišlo. Še enkrat smo opozorili tudi na to, da je nesprejemljivo, da trenutna vladajoča politika razmišlja o tem, da bi sedež in tudi zaposlene iz Kočevja, iz osrčja slovenskih gozdov selila nekam proti Ljubljani. Če samo še za trenutek se ustaviva na tej temi, omenili ste, da imate dovolj teh sej in da pričakujete letna poročila. Če prav razumem iz današnje seje, niti poročila za leto 2022 še ni, pa smo praktično proti koncu leta gremo. Drži, kar je rekel malo čudno in malo težko bo, recimo, ne, oktobra na seji odbora za kmetijstvo razpravljati o tem, kaj je bilo leta 2022, če se je pa že tekom leta 2023 namnožilo ne samo podlubnikov v slovenskih gozdovih, ampak tudi ostalih problemov. Vseeno je prav, da se ustaviva tudi pri kmetijstvu samem. Seveda je gozdarstvo velik del tega sistema, pa vendarle Slovenska demokratska stranka je ponudila roko sodelovanja zdaj ob zadnjih ujmah. Vemo, da tukaj je bila škoda ogromna, ampak ne smemo pa pozabiti, no, da je bila pred tem še ena ujma, ne? Da smo imeli 12. 13. julija in pa potem teden kasneje katastrofalno točo, vetrolome, tako naprej, da je bila škoda na nekaterih poljščinah tudi 100%, se pravi, takrat je vlada obljubljala takojšno pomoč, neke vrste posebno hitro pomoč.
Kako vi zdaj gledate, recimo tudi na terenu, ko komunicirate s kmeti, je ta pomoč prišla, je pravočasna, kaj se dogaja v času vašega mandata, je bilo tistih 60 milijonov, ko je bil žled zelo hitro izplačen? No, če grem lahko najprej v preteklost, mislim, od leta 2014 imamo vsaj enkrat ali dvakrat na leto nujno sejo odbora za kmetijstvo, kjer sprejemamo s pomočjo potem na plenarni seji državnega zbora interventno zakonodajo. Uh-huh. In vse skozi smo poslanci opozarjali, ne glede na to, katera vlada je bila, ali se lahko sistemsko zakonodajo spremeni tako, da se lahko takoj da. Tako. In vse skozi se govorila, ne da se za sistemsko zakonodajo rešiti interventnih zadev, uh-huh. zato potrebujemo interventne zakone. Uh-huh. Ampak, kljub temu, da smo imeli interventne zakone, je bila razlika od sedanje vlade to, da po interventnih zakonih so ljudje kmalo, ne bom rekel tako, ampak kmalo začeli dobivati, popisi škod so se zgodili in ljudje so nekaj dobili. Sedaj pa, če gremo recimo na julijsko neurje, ni bilo skoraj govora na vladi na tem, mislim, da celo še nismo imeli na seji vladi poročila o škodi, kaj šele o vsem ostalem. In ko pa smo pogledali to zadnjo katastrofo, ujmo, kar nekaj pa je bil sistemski zakon tisti, ki bo prinesel hitre interventne rešitve. Skratka, v poslanski skupini jaz mislimo, da sistemske rešitve morajo biti pripravljene za dolgi rok. Ne moreš pa z njimi reševati interventnih zdev, še bolj pa nas boli, ker so pa to sistemskostjo notri dajali zadeve, ki nimajo nobenega hitrega učinka, predvsem na področju kmetijstva in pa reševanja podeželja. Ja, tako seveda vsi upamo, da se bojo zadeve rešile, da tudi vaša pripravljenost vladi nekaj svojih izkušenj podeliti in pomagati bo nekaj premaknila. Tukaj pa seveda tudi upamo vsi državljani, da se bo ta zgodba z, budimo iskreni, korupcijo v državnih podjetjih končala. Gospod Lisec, najlepša hvala, da ste si vzeli noč svoj čas in prišli v naš studio. Hvala tudi vam. Od srede pa odmeva govor predsednice Evropske komisije o stanju v Evropski uniji. Nekateri pravijo, da je bil govor zgodovinski, spet drugi, da je bilo omenjeno marsikaj, pa prav nič pomembnega. V včerajšnjih novicah smo že razkrili, kaj si o tem govoru misli evropska poslanka Romana Tomc. Danes pa smo za odziv prosili tudi evropskega poslanca, gospoda Milana Zvera. Sledi posletek njegovega odziva. V zadnjem tednu smo slišali dva govora v Evropi, ki imata posebno težo. Prvega je v Bundestagu imel Friedrich Merz, prvak Krščansko-demokratske unije, drugega pa Ursula von der Leyen, ki je v Evropskem parlamentu spregovorila o stanju v uniji. Merz je na eni strani ostro kritiziral nemško gospodarsko politiko, med drugim je dejal, da mora Nemčija ostati industrijska družba, ohraniti moč kmetijstva in klasično avtomobilsko industrijo. Odpreti se mora ponovno vrata jedrske energije in ohraniti globalno konkurenčnost. V času klimatskih sprememb bi morali Nemci, tako Merz, okrepiti gospodarsko rast, ne pa da jo zeleni prehod niža. Največji problem pa so ilegalne migracije, do katerih se vlada dela nemočno. Zato Merz zahteva odločnejšo politiko in večji nadzor nad meja. Na mesto svobodne države gradi levica vsestransko paternalistično državo, ki državljanom odzema podjetnost. V bistvu ta govor pomeni dokončno prekinitev z dolgoletno paradigmo Angele Merkel. Ta govor je prelomen tudi na evropski ravni in menim, da mu je Ursula von der Leyen premalo približala, da bi lahko še enkrat konkurirala za predsednico Evropske komisije. No, v svoji oceni stanja v Evropski uniji je Ursula von der Leyen po pričakovanju govorila všečno, natrosila je polno lepih ubesedenih obljub, bi rekli, sadila rožice, kot vsako leto doslej. Občutek je, da konkretni problemi običajnega človeka danes v Strasburu niso bili nagovorjeni. Izpostavljala je puhlice iz platforme Fit for 55 o čistem ali zelenem prehodu, v katerem naj se ohrani konkurenčnost evropskega gospodarstva. O kmetih je na primer dejala, da jih Evropska unija potrebuje, zlasti njihovo trajnostno kmetovanje. Saj veste, kaj to pomeni. Z radikalno spremembo kmetijstva Evropa ne bo ostala prehransko samooskrbna. Kdo ji bo to končno že razložil?
No, migracij se je le bežno dotaknila, čeprav so statistike za letošnje leto primerljive s tistimi iz leta 2015. Edina obljuba glede boja proti migracijam naj bi bila mednarodna konferenca o tihotapcih. Medtem pa imamo veljavne sklepe Evropskega sveta izpred let, ki zavezujejo Evropsko komisijo k vzpostavitvi vstopnih točk izven meja Evropske unije, vračanju migrantov v države izvora ter krepitev zunanje šengenske meje. Evropska komisija bi morala skrbeti za izvrševanje teh zavez, ne pa le organizirati nove in drage mednarodne konference. Z besedo ni omenila nevladnih organizacij, ki pomagajo tihotapcem in so včasih celo sofinancirane z EU denarjem. Poudarila je tudi, da je vladavina prava cement Evropske unije. Čeprav je znano, da je postala dokazano politično orodje levice v borbi proti desnosredinskim vladam. Državljani EU bi morali slišati kak predlog, da se zloraba mehanizma ne bi dogajala prihodnje. Vesel pa sem napovedi, da se bo Evropska komisija v prihodnjem letu posvetila več pozornosti konkurenčnosti Evrope. Žal smo jo, kot že omenjeno, veliko že izgubili. Celo Mario Draghija je predsednica vključila v reševanje tega problema, pri tem želim seveda veliko sreče in uspeha. No, posebej pa se je pohvalila z zmago nad COVID-om, 800 milijardnim paketom za razvoj, z zelenim dogovorom, ki da ne bo ogrožal ekonomije, kar je sporna trditev, a ona trmasto vztraja na začrtani poti. K temu je dodala še znižanje cene plina in rekordno zaposlenost v Evropski uniji. Predsednica bi morala bolj jasno nagovoriti Evropejce, izpostaviti izzive in povedati, kako se jih bo komisija v zadnjem letu mandata lotila. Za težave je krivila zunanje dejavnike, na primer Kitajsko, s katero začenja trgovinsko vojno zaradi domnevnega dumpinga Kitajske pri proizvodnji e-avtomobilov. Moja ocena je, da za dolgotrajno okrevanje niso krivi le zunanje dejavniki, ampak predvsem slabe ekonomske politike v Evropski uniji. Skratka, zamujena priložnost. Lahko bi rekli, premalo je merca bilo v njenem govoru, da bi lahko zaključili, to je to. Tako toliko iz Evropskega parlamenta. V jutrišnji oddaji bodite z nami. Pogovarjali se bomo z evropsko poslanko Romano Tomc, ki bo prišla v naš studio na nekoliko daljši pogovor o tej temi. Toliko pa zaenkrat z moje strani. Naslednji teden se v vašo družbo vrača vaša ljuba voditeljica Aleksandra Jug, ki redno vodi to oddajo. Upam, da boste danes in jutri zdržali v moji družbi. Želim vam lep večer še naprej. Lahko noč.